Z uredniškim delom se ukvarjam že okoli 20 let in približno toliko časa se poznava tudi z Mitjo Čandrom. V zadnjih 4 letih je prišlo še do tesnejšega sodelovanja med nama, saj sem deloval kot izvršni urednik pri založbi Beletrina. V tem času se je pokazalo, da imava z njim v marsičem zelo sorodne poglede na oblikovanje programa in pa na prihodnost. Zato je prišlo še do tesnejšega sodelovanja med nami. Uredniško delo seveda zahteva od človeka veliko branja, veliko sedenja in to seveda terja neko protiutež v življenju, ki jo sam najdem največkrat v rekreaciji in pa športu. Sprehodih s psičko in pa pohodništvu, dolga leta je bila to košarka, igra na dva koša, ki smo jo pač gojili s prijatelji vsak teden. Zdaj zaradi težav z očmi sem moral v zadnjem letu to opustiti. Nisem pa samo urednik, sem tudi avtor in prevajalec. Predvsem pa se zelo rad opišem kot bralec in sanjač, ker mislim, da brez tega nekega osnovnega užitka in pa bralskega naboja celotna dejavnost hitro izgubi pravi okus in svoj smisel. Najraje berem knjige, ki preizkušajo mejo med dokumentarnostjo in fikcijo, ker sem po izobrazbi filozof, v knjigah tudi zasledujem neko globje sporočilo, tako da me pritegnejo pisave, ki nekako prinašajo seboj tudi neko resnico in pa spoznanje in niso gola besedna telovadba. Mislim, da je Beletrina že danes najpomembnejša slovenska založba, zlasti, ko gre za program izvirnega domačega leposlovja, organizacijo literarnih festivalov in pa digitalizacijo vsebin. Sam pa morda k njenemu programu lahko največ prispevam pri razvoju mladih, neuveljavljenih avtorjev, saj sem dolga leta vodil literarne delavnice z področja kreativnega pisanja. V poseben izziv so mi knjige, ki še niso zares napisane, ampak v sodelovanju z avtorjem oziroma avtorico oblikujemo neko skupno ustvarjalno vizijo in potem na dolgi rok pridemo do želenega rezultata. Založba Beletrina si je na slovenskem literarnem polju ustvarila velik ugled. Zato na njen naslov prihaja veliko število tako naročenih kot nenaročenih rokopisov, kar je za urednika seveda velik delovni izziv, pa po drugi strani seveda tudi veselje.